Nocoj v novicah. Kako so mediji poročali o lažeh Jerce Korče pred in po razkritju magnetograma? Globoka država je napovedala vojno državnemu svetu. Na gospodarskem razstavišču v Ljubljani se je začel že tradicionalni sejem Narava zdravje. Norveška policija je prijela moškega, ki se je z ukradenim reševalnim vozilom zapeljal med pešce. Na biotehniški fakulteti v Ljubljani je potekala slavnostna akademija ob 70. obletnici oddelka za gozdarstvo. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vljudno pozdravljeni v večernih novicah na Novi 24 TV. Potem, ko je Jerca Korče naznanila, da je predsednik SDS grozil s padanjem glav, se je ubogi poslanki v bran postavila celotna režimska medijska mašinerija. Le teden dni kasneje, ko je bil objavljen magnetogram, ki je Korčetovo postavil na laž, pa tišina. Kako so različni mediji poročali o lažeh poslanke Korčetove, je preveril naš novinar Luka Svetina. Pred tednom dni si je poslanka LMŠ Jerca Korče med in po tajni seji KNOVS-a privoščila oster napad na predsednika SDS Janeza Janšo, ko je zanj dejala, da je grozil s padanjem glav. Omenjeno je bilo tudi vpitje, ker je mlada poslanka iz Logatca naivno menila, da tajne seje ostanejo tajne in bo lahko lažno novico izpeljala do samega konca, se je na koncu precej uštela. Kot kaže, pa bo to ena najdražjih šol njenega življenja. Je to je znak, ki se mi zdi nezrelosti. Ne? Nezrelosti v prvi vrsti pač stranke, ne? Ki je šla na volitve z ljudmi, neznanimi ljudmi, ki so potem prišli v parlament, potem so pač mlado poslanko, ki je prvič poslanka dal v tako pomembno komisijo. Njene trditve je na glavo postavil magnetogram, se je z odstranjeno oznako tajnosti, kjer je razvidno od prve črke do zadnje, kaj je Janša na tej famozni seji izrekel. Seveda, če bi bila ta punca dovolj zrela, ta poslanka, bi tisti prvi dan, ko je videla, da je naredila zavestno ali pa nezavestno napako, stopila pred javnost, se Janez Janši upravičila, se slovenski javnosti upravičila in se danes o tem ne bi pogovarjali, pokazala bi neko kredibilnost. Ekipa je očitno v tej politiki, nasploh leve politiki oziroma politiki, ki je trenutno na oblasti, enostavno ni. A kaj zdaj, ko se je zlagala političarka, ki bi morala imeti resnico za eno temeljnih življenjskih in poklicnih vodil? Se danes sprašujejo novinarski kolegi na portalu Nova 24 TV v najbolj brani novici dneva. Cena je lahko, oziroma morala bi biti cena za laž v politiki njen odstop. Najkasneje bo svojo ceno plačala na naslednjih volitev. Gospa Korčetova je izpeljala politiko stranke, mislim, so bili to dogovorjeni, da je logično, da so to namerno naredili. Če boste pogledali sporočilo premiera Šarca, ki ga je objavil na Facebooku, je povedal, da je bila ta komisija nadzorna zlorabljena, ne, da je zlorabila opozicija, ne, poskušala javnost prepričati, kaj premier govori. Zdaj, zakaj to počnejo? Zato, da upravičijo to, da so onemogočili parlamentarni nadzor obveščevalne službe. Brez vsakega pametnega razloga. Ne? Morali so najti nek razlog in so ga enostavno naredili. Ne? Žal so poleg Nove 24 TV takšno početje poslanke LMŠ obsodili le še redki mediji. Mainstream provladni aparat je namreč popolnoma zatajil. Tako so na Sijolu, s katerim po zanesljivih informacijah upravlja Damir Črnčec, izsekali samo tisti del magnetograma, kjer Janez Janša omenja, da utegnejo Šarca njegove laži, kot kaže stati glave, čeprav je v resnici mislil, da ga bo to stalo položaja predsednika vlade. Da ni bilo nikakršnih grožen, kaj šele vpitja in obljub o maščevanju, ko pride na oblast, nista bila sposobna zapisati niti MMC in 24ur.com. Edini, ki je priznal, da Janša ni grozil, je bil reporter, ki je Korčetovi kot prvi nasedel. Ali bodo ti mainstream mediji s tem zmanjševanjem pomembnosti te laži spet dosegli svoje, ali se je medijska sfera pa zdaj toliko obrnila, da ljudje vidijo resnico? Je to simptomatično za Slovenijo, ker ljudje pač ne presojajo posamičnih dejanj, ampak jih presojajo glede na to, kdo jih je stol. Ne? Tako kot so najprej skočili vsi v medijskem kartelu in seveda razglašali urbi o torbi, kako Janez Janša kriči, grozi, ne vem kaj vse počne na sej KNOV, se seveda zdaj ne morejo obrniti zgodbe za 180 stopinj in začeti govoriti drugače. Težava je, ker je tukaj magnetogram objavljen, ne? Da ljudje lahko vidijo, kaj je to bilo, ne? In se več ne ujema.
tisto, kar sporočajo mediji, zato ker s tem, kar je dejansko stanje, to je pa slabo za medije. Ne? To vsi novinari mediji tudi vedo, ko bo izgubil zaupanje. Kdo pa jim bo verjel? Ne? Ti ne moreš lagati na tak način, da te dobijo. Kar se pa tiče stanja medijev v Sloveniji, sami lahko vidite, da je zaskrbljujoče. Ne? Če se malo pohecam, še vas malo pohvalim, vi delate več reklame za oddajo Tarča o Zoranu Jankoviću kot nacionalna televizija, ki je pač to oddajo naredila. Ne? No, v ponedeljek pa niso mogli niti v studio Sitiju, čeprav so morda poskušali opravičiti dejanja poslanke LMŠ. Zdaj so razkrili magnetogram, zdaj kdo ima prav? Korče ali Janša? V tem izvajanju Janše pa jaz grožnje nisem zaznal. Šlo je za konstatacijo. Ne, da to šlo lahko... je za uporabo fraze in pač gospa Korče je mogoče rab nekaj vaje šaha, da bi predvidela to, da ker je tako surovo rekla, da je grozil, da bo pač zaprosil za razveljavitev tajnosti nad magnetogramom in smo jo ujeli na recimo temu pretiravanju, če že ne laži. Danes je vendar le neka razlika v primerjavi s temi 25 leti, ki jih omenjate nazaj. Ne, danes so tu nekateri mediji, kot je televizija Nova 24, portal Nova 24, potem Demokracija, portal Demokracije, Požar Report, Jančičev, spletni portal in ljudje, da ne omenjam, so to paleto družbenih, družabnih omrežij, ki so na voljo in ljudje seveda dobivajo tudi drugačne informacije. Marjan Šarec se je na afero odzval še pred razkritjem magnetograma in opravičeval dejanje svoje poslanke z besedami, da je mlada in neizkušena in da se je napačno interpretirala besede predsednika SDS. Vodja poslanske skupine LMŠ Brane Golubovič pa je dodal, da pričakujejo, da se je z objavo dela magnetograma zaprte seje zadeva zaključila. V LMŠ sicer ocenjujejo, da to vrstna ravnanja škodijo predvsem nacionalni varnosti ter vzpostavljajo nevarno prakso. Upajo, da objavljanje izsekov magnetogramov ne bo postala parlamentarna praksa. A dejstvo, da se LMŠ po objavi magnetograma, ki je postavil Korčetovo na laž, ni več odzval in da tudi poslanka sama, ki je na socialnih omrežjih ponavadi zelo glasna, že šesti dan molči, govori samo zase. No, javnost je zdaj tista, ki zahteva glavo poslanke Korčetove. Ob napovedanih razkritih Požar Reporta, kako je javnosti lagal tudi Marjan Šarec, češ da lepe Nataše že dolgo ni srečal, detektivi naj bi jo namreč pred kratkim zalotili skupaj, pa je samo vprašanje časa, kdaj bo na tnalu tudi predsednik vlade. Afera Šarčevo prijateljico NH dobiva nove razsežnosti. Zasebni detektivi so na Sovi zaposleno NH ujeli skupaj s premijejem Marjanom Šarcem. Detektive je sicer angažirala občina Škofljica, da bi preverila nenavadno dolgo bolniško odsotnost. Zadeva pa bi lahko na laž postavila Šarca, ki je pred kamero zatrdil, da lepe NH že nekaj časa ni videl. Zadevo sicer preiskuje Komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb državnega zbora, da je režim ob dogajanju resnično obupan, pa dokazuje tudi to, da se je k lažem zatekla poslanka LMŠ in članica omenjenega delovnega telesa Jerca Korče. Pooblaščena skupina komisije je sicer opravila ponoven nadzor na Sovi, izsledki tega nadzora pa javnosti niso dostopni, saj člani KNOV zadeve ne komentirajo. Kljub temu, da gre za tajno službo, bi morale takšne zlorabe postati javne, saj je zagotovo v interesu javnosti, da izve, ali je Sova popolnoma ušla izpod nadzora demokratičnih institucij. Državni svet postaja institucija, ki etabliranim političnim skupinam gre močno na živce. Da moti tako nekatere desne kot praktično vse leve, je državni svet dokazal že večkrat, a zgodba s preiskovalno komisijo o zadevi Kangler je sprožila pravo uradno vojno proti tej instituciji. Na državne svetnike je pritiskalo celo državno tožilstvo, ki lahko preiskuje le kazniva dejanja, tokrat pa so delovali kot podaljšana roka globoke države. Če je državni svet res pod napadom paradržavnih elementov, je preveril Luka Svetina. Franc Kangler je pred komisijo ponovil svoje stališče, da je bil že od začetka županskega mandata tarča političnega obračunavanja. Celo nekdani predsednik države Janez Drnovšek naj bi ga med obiskom v Mariboru opozoril, da se ga bo lotila stara udba.
Podrobno je opisal tudi vse policijske, tožilske in sodne postopke zoper njega. Odmevna kriminalistična preiskava na njegovem domu v Zimici maja 2011 pa naj bi bila zrežirana. Na to med drugim kaže dejstvo, da so bile tam takoj zjutraj televizijske kamere. Za vsem skupaj naj bi stala takratna notranja ministrica Katarina Kresal. Na preiskovalno komisijo bodo vabljeni tudi nekateri ožji sodelavci Franca Kanglerja, ki so bili strani kriminalistov deležni pritiskov, da morajo povedati kaj obremenilnega proti Francu Kanglerju. No, predsednik preiskovalne komisije Žan Mahnič je še povedal, da bo komisija zaslišala tudi nekdanjo ministrico za notranje zadeve Katarino Kresal, nekdanjega premijeja, danes ministra za zunanje zadeve Mira Cerarja, nekdanjega predsednika KPK in njegovega namestnika magistra Gorana Klemenčiča in Darka Stareta ter Aleksandra Geršovnika, Marjana Franka in Zlatka Kranca z policije. A zdi se, da bo aktualna oblast storila vse, da se nadaljne razkritja v zadevi Kangler onemogočijo. Delovna skupina OECD za boj proti podkupovanju je sporočila, da je zaskrbljena nad možnostjo političnega posega zakonodajne veje oblasti v neodvisnost sodstva pri nas. Nekdo ne more več kot 20-krat sešti za tožno klop in ne biti obsojen, če je kriv. Se pravi, ni kriv, nekdo je počel neke politične neumnosti, pritiske in da se razumemo, ne gre se, kako so sodniki sodili. Ker to večkrat slišim kot učitek. Ker ni problem, če Messi zgreši 11 metrovko. Problem je, če je nekdo naročil Messiju, da zgreši 11 metrovko. Zaskrbljeni naj bi bili tudi v Greku in KPK-ju, ker je Žan Mahnič predlagal, da KNOVS opravi nadzor na policijski upravi Maribor, pa so na noge skočili tudi na vrhovnem državnem tožilstvu, ker je bilo na komisiji jasno povedano, da niso del sodne veje oblasti in so lahko predmet preiskave. Konec koncev je 2005. leta bila na isti način na pobudo državnega sveta ustanovljena parlamentarna komisija, ki je ugotavljala politično odgovornost javnih ljudi. Takrat so bili zaslišani direktor policije, javna direktna tužilka, tudi drugi politični veljak in ni bilo nobenega težave. Zakaj se za to pojavilo, težko reči, ampak mislim, da se bojijo razkritja, bojijo se kvalitetnega dela, ker ti na tem dejansko sloni in pade demokracija in pravna država, ker političnega pritiska v današnjem času ne sme biti. Ustavno sodišče sicer ravno danes na seji obravnava zahtevo sodnega sveta za oceno ustavnosti zakona o parlamentarni preiskavi in poslovnika o parlamentarni preiskavi. Prav tako bodo ustavni sodniki preučili pobudo Vrhovnega državnega tožilstva za oceno ustavnosti zakona o parlamentarni preiskavi ter pobudo in ustavno pritožbo zoper akt o odreditvi parlamentarne preiskave v zadevi Kangler. No, ob tem je predsednik komisije Žan Mahnič poudaril, da ustavno sodišče ne more zaustaviti komisije, lahko pa zadrži zakon o parlamentarni preiskavi. To bi, tako Mahnič, pomenilo, da bi bilo konec dela vseh preiskovalnih komisij. In kdo je v resnici deležen političnih pritiskov? Bržkone najbolj prav predsednik državnega sveta Alojz Kovšca, pod katerim je ta organ postal resen političen igralec in s tem trn v peti aktualni oblasti. KPK je namreč proti njemu sprožila preiskavo, ker naj članov sveta ne bi opozoril, da takšna preiskovalna komisija krši načelo delitve oblasti. Spet drugi pa imajo ideje, da bi Kovšco skupaj z državnim svetom najraje kar preselili v Maribor. Ljubljansko okrožno tožilstvo je zavrglo kazensko ovadbo zoper vrhovnega tožilca in nekdanjega vodjo specializiranega državnega tožilstva Harija Furlana. Anonimni očitki, da naj bi Furlan od nekdanjega zdravstvenega ministra Boruta Miklavčiča prejel 200 tisoč evrov podkupnine, se tako niso potrdili. A to le zato, ker se postopek sploh ni začel. Anonimno kazensko ovadbo, ki je nekdanjemu vodi Furlanu očitala prejemanje podkupnine, je prejela zdravstvena preiskovalna komisija v prejšnjem sklicu državnega zbora, ki je ugotavljala nepravilnosti pri nakupu žilnih opornic. Vodja ljubljanskih tožilcev Katarina Bergant je pojasnila, da so zadevo vodili po uradni dolžnosti in sicer na podlagi Furlanovega poročila. Torej, kar Furlan sam je naročil odprtje svoje zadeve, še preden je bila vložena ovadba. Ovadba pa je bila na to zavržena. Vrana vrani pač ne izkljuje oči.
Povprečni mesečni stroški dela na zaposleno osebo so lani dosegli 2286,36 evra, kar je 3,1 odstotka več kot v letu 2017, je danes objavil statistični urad. Najvišji so bili stroški dela v energetskem in finančnem sektorju, najnižji pa v gostinstvu in drugih dejavnostih, kamor spadajo na primer varovanje, čiščenje in vzdrževanje. Stroške dela sicer sestavljajo plače, vključno z nagradami, izrednimi izplačili in nadomestili in drugi stroški, kamor sodijo na primer socialni prispevki. Največji delež v stroških dela so tudi lani zauzemali prejemki zaposlenih oseb, in sicer 85 odstotkov, velik del preostanka pa predstavljajo delodajalčevi socialni prispevki. Stroški dela na uro v gospodarstvu so sicer v Uniji segali vse od 5,40 evra v Bolgariji pa do 43,50 evra na Danskem. Za Dansko so se na vrhu lestvice zvrstili še Luksemburg, Belgija, Švedska, Nizozemska, Francija in Nemčija. Na dnu lestvice pa so bile nad Bolgarijo še Romunija, Litva, Madžarska, Latvija, Poljska in Hrvaška. Na gospodarskem razstavišču v Ljubljani se je začel že tradicionalni sejem Narava zdravje. Narava zdravje temelji na dolgoročnih trendih povečevanja ekološke zavednosti in pomembnosti zdravega načina življenja. Celoten projekt, ki obsega razstavo in strokovni del, želi prikazati raznolikost in celovitost narave, ki danes vpliva na vsak dan naše celotne družbe. Tam je bila naša novinarka Aleksandra Jug. Sejem Narava zdravje, sejem za zdrav življenjski slog je letos vrata odprl že jubilejno 50. leto. Slogan letošnjega dogodka je Uživaj zdravo. Pri tem pa ni le poudarek na svežem, lokalnem, raznolikem in zdravem, ampak poudarjajo tudi iskanje poti v sebi, naravi in sobivanju z drugimi ter ponujajo odgovor na vprašanje, kako uživati življenje zdravo in v stiku z naravo. Za obiskovalce so pripravili nekaj ugodnosti. Happy hour med 12. in 15. uro vsak dan, kjer je cena vstopnica bistveno nižja, samo 3 evre. Pa odločili smo se, da bomo od vsake vstopnice darovali 1 evro za Zvezo prijateljev mladine, zato da poudarimo tudi dobrodelno noto, kajti ta sejem je v bistvu po vsebini takšen, da dobrodelnost, skrb za naravo, skrb zase, skrb za sočloveka je v ospredju na tem sejmu. Letošnji sejem daje poudarek na 3 področja. Zdravo duševno življenje mladostnikov, gozdovi in zdrava biološka gradnja in bivanje. Torej, tukaj na sejmu predstavljate stavbno in bivalno biologijo. Kaj je pravzaprav to? Beseda mogoče zveni čudno, ampak dejansko prostor, v katerem danes živimo in bivamo, nam vsem bolj pije kri. Ljudje se ne zavedajo, da je zrak, ki ga vdihujemo, materiali, ki shlapevajo, zrak, ki ga primankuje, plesni v prostoru, da je to direktno povezano s počutjem, z energijo, s prezgodnim staranjem, z Alzheimerjevo boleznijo, z vnetji v telesu. In na tem poligonu smo se združili v enem konzorciju za zdravo bivanje. Razstavljavce bi lahko razdelili na 5 sklopov. Prehrana, zdravje, zdrav življenjski slog, wellness in naravna kozmetika ter zeleno sobivanje. Ponujemo sadni prigrizek, ki smo ga poimenovali sadna pravljica. Je pa to prigrizek iz sadja travniških sadovnjakov, brez kakršnih koli dodatkov, tako da je čist samo sadje, neškropljeno, slovensko, tako da je tak pravi slovenski produkt. Stresori v družbi so in se krepijo zaradi slabih medčloveških odnosov, zaradi preobremenjenosti, zaradi velike storilnosti in storilnostne naravnanosti. Ljudje živimo tempo, ki je neprimeren, nenaraven. Imamo zdravo hrano, to pomeni biološko hrano, pretežno vegetarijansko in to delamo že skoraj 30 let. Zelo bogato je tudi obsejemsko dogajanje. V času sejma se bodo odvijale številne delavnice in predavanja. Za udeležence Ljubljanskega maratona vstopnine ni, le pritecite svojo štartno številko. Norveška policija je prijela moškega, ki se je z ukradenim reševalnim vozilom zapeljal med pešce v severnem delu glavnega mesta in pri tem lažje ranil 5 oseb. Z njim v vozilu je bila tudi mlajša ženska. Policija oba sumi zlorabe drog, ker pa sta belca in norvežana so ju že začeli povezovati z desničarskim ekstremizmom. Zanimivo, da so pri drugih napadalcih vedno izpostavljene psihične motnje, ko pride do 2 zadrogiranih belcev, pa je razlog takoj političen.
Norveška policija je prijela moškega, ki se je z ukradenim reševalnim vozilom zapeljal med pešce v severnem delu glavnega mesta in pri tem lažje ranil 5 oseb. Po navedbah policije je bil moški oborožen, saj je odgovoril na streljanje pripadnikov policijskih sil, ki so poskušali onesposobiti vozilo in tako preprečiti nadaljne morebitne žrtve. Od zunaj sem slišala velik hrup in videla utripajoče modre luči, zato me je zanimalo, kaj se je zgodilo. Skozi okno sem dobro videla prizorišče napada. Videla sem reševalno vozilo, ki se je pripeljalo z vso hitrostjo in nato zaslišala glasen pok, ko je prišlo do trka s prometnim znakom. Rešilec je svojo pot nadaljeval, sama pa nisem vedela, kaj bi to bilo in zakaj se vozilo kljub trku še naprej premika. Vozil je tudi po robu cestišča, kar mi je bilo prav tako sumnivo. Kot poročajo lokalni mediji, je oborožen moški Norvežan v 30 letih, ki je reševalno vozilo ukradel potem, ko se je njegov avtomobil na begu pred policijo prevrnil. Skupaj z njim je bila tudi ženska v 20 letih, prav tako državljanka Norveške. Napadalec je zavil med mimoidoče in pri tem lažje poškodoval mamo, ki je v vozičku imela dvojčka ter starejši par. Poškodovane so nemudoma odpeljali v bolnišnico, kjer so jim nudili zdravniško pomoč. Voznik v napadu ni bil poškodovan. Tam sta bila dva ranjena otroka, ki so ju imeli v rokah in ju tolažili. Prav tako sem videla žensko v modrem. Mislim, da je bila medicinska sestra, ki je prihitela na prizorišče napada. Nisem mogla razumeti, zakaj se rešilec ni ustavil. Viri iz policije so še povedali, da naj bi bila ženska pod vplivom drog ter da sta ona in moški stara znanca policije. Celoten napad se je končal potem, ko se je reševalno vozilo po neuspešnem poskusu zaustavljanja strani pripadnikov policijskih sil zaletelo v vhodna vrata stanovanske stavbe. Medicinska sestra je pokazala, da je bila glava enega od dvojčkov poškodovana. Razburila sem se in upam, da je vse dobro. Bilo je res grozljivo videti, kaj se je dogajalo. Upam, da so se drugi pravočasno umaknili. Policija je na kraju prve nesreče našla dva kosa strelnega orožja. Oblasti pa so na prizorišče druge nesreče takoj napotile večje število policistov, nekaj časa pa jim je s kroženjem in nadziranjem stanja pomagal tudi helikopter. Preventivno so zaprli lokalne šole, okoliškim prebivalcem pa svetovali, naj začasno ostanejo na varnem v zaprtih prostorih. Na Biotehniški fakulteti v Ljubljani je potekala slavnostna akademija ob 70. obletnici oddelka za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire. Na slavnostni akademiji sta spregovorila ministrica za kmetijstvo Aleksandra Pivec in dekan fakultete Emil Rjavec. Zatem pa je sledilo še odprtje novega paviljona in odprtje razstave Gozd in človek. Tam je bila naša novinarka Pija Porenta. V Ljubljani je na Biotehniški fakulteti Univerze v Ljubljani na oddelku za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire potekala svečana prireditev ob 70-letnici delovanja Univerzitetnega študija gozdarstva v Sloveniji. Gozdarstvo je tista stroka, ki je, bom rekel, prvobitna, ki jo rabi vsaka država, je del neke nacionalne identitete. Upravljanje z gozdovi je del kulture naroda in zato je zelo pomembno, da to delamo sami, da v bistvu čez to tudi razvijamo funkcije gozda. Prvi slovenski gozdari z univerzitetno izobrazbo so se šolali najprej na gozdarskih fakultetah na Dunaju in v Brnu, kasneje pa zlasti v Zagrebu in v Beogradu. Razmere za samostojni univerzitetni študij gozdarstva v Sloveniji so dozorele šele po drugi svetovni vojni, ko se je na takratno agronomsko-gozdarsko fakulteto upisala prva generacija študentov univerzitetnega študija gozdarstva in sicer leta 1949. Sodoben svet se spreminja in visokošolske institucije se morajo prilagajati okoljskim in družbenim spremembam, zato je tudi študij na Biotehniški fakulteti vedno bolj ekološko usmerjen. Sedanji študij gozdarstva je razvit kot študij sonaravnega gospodarjenja z gozdovi, ki so bistvena sestavina našega življenjskega prostora. Študij je ekološko usmerjen, ekološka prvina ima tudi ekonomsko in tehniško povezavo. Oddelek za gozdarstvo je nastal resnično v povojnem času, v času, ko je nekdanja država iskala možnosti za obnovo povojnega razdejanja, ko je spostavljala gospodarstvo in takrat prepoznala gozdove kot vir surovine in prihodka.
Z večanjem družbene skrbi za naravno dediščino in varstvo narave so se pojavile nove priložnosti za širjenje delovnega področja gozdarjev. Danes so diplomanti univerzitetnega študija usposobljeni za ekološko in ekonomsko usklajeno sonaravno gospodarjenje z gozdnimi in drugimi obnovljivimi gozdnimi viri in s tem za načrtno ohranjanje naravnega okolja. Slovenija se uvršča v sam vrh najbolj zelenih držav na celem svetu. V Evropski uniji je najbolj gozdnata Švedska, Slovenija je na četrtem mestu, saj njeno površino v kar 60% pokrivajo gozdnate površine. Gozdarstvo je v današnjem času v prelomni fazi, zato strokovnjaki iz stroke to obdobje imenujejo renesansa gozdarstva. Potrebuje se še več inženirskih znanj ter močno kompetenco na področju varstva okolja ter tudi sodelovanja z ljudmi. Sedaj pa je čas še za nas spletni portal nova24tv.si. Kaj je novega, kaj lahko preberete na tem portalu, nam bo predstavila voditeljica oddaje Iz oči v oči, Marjanca Šajher. Marjanca, prav lepo pozdravljena. Ja, lepo pozdravljen, Aleksander. Lepo zdrav pa tudi vam, drage gledalke in gledalci. No, Aleksander, a se še spomniš, pa tudi ve, drage gledalke in gledalci, kako sem pred hotelom Slon ujela Marjana Šarca in ga spraševala o tem, ali pozna novo agentko Sove, torej lepo NH, in kdaj sta se nazadnje videla? Rekel je, da je že dolgo nazaj, če ga citiram, ni videl, vendar se je izkazalo, da sedaj to ni res. Namreč občina Škofljica je najela zasebnega detektiva, ta pa je ujel, ne boste verjeli koga, prav Marjana Šarca in pa novo agentko Sove. Več o tem preberite v tem omenjenem članku. No, pišemo pa tudi o tem, kako so se režimski mediji spravili družno, seveda nad dvojnega doktorja Klemna Jakliča, seveda vse z razlogom, da bi prikrili laži in zavajanja, ki jih je na sodišču izrekel Mateja Četo, torej drug ustavni sodnik, ki je celotni javnosti strankam v postopku in celo na sodišču lagal, da Miro Cerarja komaj da pozna, tako rekoč samo iz strokovnih krogov, kar se kasneje izkazalo, da ni res. No, razkrivamo pa tudi besede vrhovnega sodnika Jana Zobca. Ta je prepričan, da bi moral Četo, če mu kaj pomeni sama inštitucija, ustavno sodišče, oditi. Oglasila pa se je tudi žena Jana Zobca, ki je izrekla nekaj ostrih kritik na račun še enega ustavnega sodnika, Rajka Kneza. No, nikakor pa ne spreglejte niti zgodbe, v kateri razkrivamo oziroma se naši novinarski kolegi sprašujejo, ali bo v socialnih demokratih kmalu počilo, zato naj bi bil kriv kar sam Brglez, ki se je socialnih demokratom pridružil pred kratkim, vendar pa očitno ni posvojil čisto njihove miselnosti, kot razkrivajo na spletnem portalu nova24tv.si, naj bi namreč glasoval drugače, kot pa ostala poslanska skupina v Evropskem parlamentu. Naj razkrijem še to, da se je glasovanje je bilo v povezavi z migrantskim kampom oziroma taboriščem v Vučjaku, torej da bi tam preverjali, kakšne so razmere v resnici. No, če vas res zanima, kakšne so razmere v Vučjaku, potem kliknite na nova24tv.si, namreč tam je bil pred časom naš novinar Luka Svetina in verjamem, da vam bodo te informacije iz prve roke še kako prišle prav. Sicer pa ne spreglejte niti ostalih člankov iz sveta Slovenije, lokalnega okolja, potem zanimivosti, tako da kliknite na nova24tv.si. Aleksandar, če se rima še naprej, toliko iz moje strani. Marjanca, najlepša hvala. V Kaliforniji počasi prebivalci okrevajo po uničujočem požaru, ki je dotal zravnal mesto Paradise. Čilenski predsednik pa je napovedal ostre ukrepe za zajezitev nemirov v državi. Poglejmo si še ostale novice iz tujine. Leto dni po največjem in najbolj uničujočem gozdnem požaru v Kaliforniji je županja mesta Paradise za medije izjavila, da se mesto na novo gradi tako rekoč iz ničle. Najgrozovitejši požar v zgodovini Kalifornije, ki je vzplamtel 8. novembra leta 2018 v mestu Camp Creek Road,
je vzel 85 ljudem življenje ter požgal 14 tisoč domov in na stotine drugih objektov. Tako zelo sem ponosna na našo skupnost. Vsi so se zbrali skupaj, da pomagajo obnoviti naše mesto. Smo zelo tesno povezana skupnost, enota. Predvsem ljudje, ki se vračajo, da pomagajo pri novi izgradnji objektov, na sebe ne gledajo kot na žrtve, temveč kot na pionirje. Celotno mesto gradimo na novo, pravzaprav iz nič. Županja si prizadeva, da bo lahko vsako leto dobila okoli 500 delovnih dovoljenj za izgradnjo novih objektov. Ocenili so, da bo gradnja trajala približno od 5 do 10 let. V enem letu oziroma letu in pol pričakujejo, da bo v mestu okrog 5000 prebivalcev in da bo ta številka iz leta v leto naraščala. Pred uničujočim požarom je mesto štelo 26 tisoč prebivalcev. Vse bo popolnoma novo. Menim, da bo to privlačno za mlade družine in na splošno za ljudi, ki si želijo in iščejo stanovanja ali hiše po ugodnih cenah. Prav tako imamo nove priseljence, ki se selijo k nam v mesto, tako da bo mesto verjetno dobilo povsem novo obliko. Do tega trenutka so ruševine iz mesta že skoraj da uspeli v celoti odstraniti. V mestu pa je še vedno veliko števila požganih dreves, ocenjujejo, da se število giblje okoli 300 tisoč, ki jih še morajo počistiti, saj so tako rekoč mrtva in zaradi tega ogrožajo varnost prebivalcev, ker se lahko v vsakem trenutku porušijo in padejo na mimoidoče ali pa na domove. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Jutri bo pretežno jasno, čez dan bo prehodno zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 9. Več pa o vremenski napovedi, po kateri ne spreglejte zanimivosti o očetu, ki razbija stereotipe o moških. Popoldne bo sončno, najvišje dnevne temperature bodo od 21 do 25 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, zjutraj bo po nižinah marsikje megleno. Čez dan bo prehodno zapihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 4 do 9, ob morju okoli 13, najvišje dnevne pa od 21 do 26 stopinj Celzija. V petek in soboto se bo nadaljevalo precej jasno vreme. Zjutraj in deloma dopoldne bo po nekaterih nižinah megla ali nizka oblačnost. Še bo zelo toplo za ta čas. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi novica o očetu, ki precej razbija stereotipe o robustnih in štorastih moških, svojo hčerko se je namreč odločil naučiti in navdušiti za balet. To pa je storil kar z lastnim zgledom. Poglejmo. Joilson Santos, 54-letni brazilski zidar iz mesta Feira Santa in ponosni očka, se uspešno upira prevladujočim mačističnim predsodkom, tako da se je skupaj s svojima avtističnima hčerkama upisal na ure baleta. Zdi se mi, kot da bi zadela na loteriji, saj vem, da moji hčerki nista sami. Imata očeta, ki ga nima vsak. Želim pa si, da bi mu večina bila podobna. Vse se je začelo kot majhen projekt poimenovan Modri balet, namenjen avtističnim otrokom in njihovim staršem. Ker gre za plesno izražanje, so seveda prevladovale mame, a ne za dolgo, saj se je skupini pridružil tudi Joilson. Povedal je, da imajo tudi grobijani čustva, ki sta jih v njemu prebudili hčerki. Čeprav je po naravi glasen, se sedaj zaradi njiju trudi biti bolj tih in se koncentrirati na ples. Učitelji so hčerki poučevali balet, z njima pa je šla žena, zato sem jo razbremenil in prevzel eno od hčera. Joilson ustraja, da ni prav nič narobe s predstavo, da se s baletom ukvarjajo tudi moški, ne glede na vse šale in zbadanja, ki jih je deležen zaradi tega. Še posebej se iz njega norčujejo njegovi kolegi v službi, ki menijo, da se je poženščil. On pa vse te in podobne trditve zavrača in pravi, da mu je vse eno, kaj si drugi ljudje mislijo o njem, saj mu hčerki pomenita vse na svetu. Prišli smo do konca še enih novic. Čez nekaj trenutkov se bo začela oddaja Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič. Zatem pa sledi še oddaja Tema dneva, ki jo nocoj pripravlja Ljuka Svetina. Njegov gost bo predsednik državnega sveta Alojz Kovšca.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Želim vam prijeten preostanek večera, lahko noč.